super zame. Gospa ravnateljica, gostje, učitelji in učenci. Ime mi je Kristina Savic in sem učenka 9. razreda. Sem predsednica šolske skupnosti, zato imam danes veliko čast nagovoriti gospoda predsednika in zbrane v imenu šolske skupnosti učencev osnovne šole Ludvika Pliberška Maribor. Gospod predsednik, zelo smo veseli, da ste prišli k nam na kratek obisk. Zavedamo se, da je treba obisk tako pomembne osebe zelo ceniti. Upam, da so vaši prvi vtisi o naši šoli, kar se da dobro. Najprej bi vam rad povedal, da sem zelo zadovoljen in vesel, da sem danes med vami, da sem prišel na vašo šolo, in to je več razlogov. Prvič, kot veste, sem jaz doma iz Maribora, to je tudi nekaj podatke, ki ga niste povedali. Sem rojen v Mariboru in sem tu že bil 18 let, do odhoda na študij v Ljubljano. In v tistih času, ki je bil zelo lep čas v mojem življenju, sem zelo rad prihajal ta del, kaj je seveda en največji del Maribora, ki je potem seveda postal veliko večje mesto, kot je bilo takrat, ko sem jaz živel. Ampak mislim, da sem podivni seveda na Bogu, je smučak in tudi to bi zelo, zelo rad v tem delu, Maribora. Praznujete 140-letnico šole, kar je lepa obletnica, ni veliko šol, ki se lahko pohvali s tako obletnico. Sem bil nedavno na proslavi ob 140-letnici Slovenskega pisateljskega društva. Tako da letos imam kar nekaj 140-letnic, ampak šola je pa to prva, ki ima svoje 140-letnico. Tudi recimo Zadružna zveza Slovenije ima letos 140-letnico. Zdaj, sem je šola, mi ima dolgo tradicijo, dolgo zgodovino. Vaše načela v življenju, ali imate kakšen moto, ki se vedno držite? Ja, veste kako je, vedno je dobro biti dosleden. Če recimo se odločite za eno stvar, potem bodite dosledni pri tej odločitvi. To bi ne bi želel preveč načelno izpostavljati. Ampak recimo, vi ste zdaj kaj tudi v takih letih, ko se mi se odločali za recimo izbiro srednje šole ali pa za neko poklicno usmeritev prihodnosti. Ne? Seveda, razmislite dobro in potem, ko ste enkrat razmislili, bodite dosledni. Ker seveda, veste, tako je, v življenju vedno pridejo težave. In seveda najbolj neprimerno je, če človek popusti pred težavo. To ni dobro. Zato je doslednost važno obstrajanje in tisto je nekaj, kar pa če sjeme kot eno osnovno načelo. Seveda je to zelo lepo v okolju, ima zelo lep odnos do svoje tradicije, do svoje zgodovine, kar je izredno pomembno. Verjamem, da to kaže tudi na veliko prizadevnost učiteljic.
dojiti eno kulturo, eno, eno občutek pripadanja šoli, to je zelo važno. Ne. Se mi, ne, prvi vtis je, da se to te šoli zelo lepo boji. In seveda zdaj le bomo tudi zasadili eno pregovo, tudi to bo ena taka zapisa sporda. Jaz verjamem, da se vi pridno učite. Osnovna stvar v šoli je, da vas učiteljice tu izpodbujejo čim večji ustvarjalnost. Jaz bi vam rad samo to rekel, vodite čim bolj ustvarjalni, razvijajte svoje domišljivo in razumite, da tisto, kar se v šoli naučite, ni zato, da bi pač se nekaj zapisali v spomin, ampak da bo še bolj razvijete svoje domišljivo. To je kot pri kompjuterju, ko se nekaj naučiš, je to zato, da se da potem spoznaš še več. In potem, ko boste imeli dovolj te, ko bi razvite fantazije, se boste tudi v vseh stvarih lažje odločili. Letnica osnovne šole Ludvika Pridoška pa je zanimiva, to je veste, v bistvu visoka letnica za šolo. Ne? Jaz sem tudi sam iz teh krajev, oziroma z Mariborskega tabora in seveda mi je bilo všeč, ko sem dobil vodilo. Moram pa reči, da me je na šoli seveda zelo impresionirala glasba, ima tudi dober glasbeni pouk, zelo dobro kulturno vsebino in ko slišim tudi športne rezultate. Ne? Tako da jasno, da to je šola, ki ima lepo zgodovino, lepe dosežke in dobre učiteljice in ravnateljice in seveda otroke, ki veliko pridobijo. Narodi, ki so bolj razigrani, vidijo dobre stvari, tudi če so časi težki, ne, dobro je optimizem, pa prijaznost. Mi smo hitro postanemo nekak neprijazni do drugega pa do sebe. Moramo jeti. A, dobro, no, gledajte. 150 letnici bomo pa še ostalo. Dobro, da sem nekaj vprašanj odgovoril, če boste imeli še kaj, pa bomo mogoče našli. Hvala, jaz sem se spričala še. Dobro. Hvala. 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 Zadnje vprašanje, čemu pripisujete te visoki 150 letnici, kaj je tisto, da šola doseže tak velik pogled? Mogoče je to tisto, tisti duh, verjetno ste opazili napis, torej tisti naš slogan, lepo je bilo in lepo je biti Ludvik in mislim, da je šola obdržala en tak duh, da so na to šolo hodili že tudi stari starši in starši naših otrok in da so nekako ostali ves čas povezani šola in s krajem v nekem pomenu in da veliko stvari skupaj napravimo. Mislim, da je to tisto, kar tudi obdrži in seveda poleg tega, mogoče celo na prvem mestu, da se zdaj težko odnošla, odlični kader, ki se pravi učitelji z učenci.